Dobar dan i dobrodošli u novom videu, biskoj prvom videu na tim kanalu. No i danas bomo igrali Blazecraft. No i danas bomo gledali gradnje drugih igralcev in tudi moje gradnje. No, ja, pa kar začnimo. Gremo v video. Začeli bomo pa kar z Blaze Towerjem, to je tako najbolj očitna stvar Blazecrafta. Blaze Tower, ja, normalno. Normal, bi rekli. Smo sam se 70 raket, pa 4. To ni dobro. 31. No, tle je pač ta Blaze Tower je tako stolp, stolpnica ali oziroma lebotičnik, v katerem so pisarne, pa tudi ječa, tle. Čak, da najdemo mi ječo. Tukaj dol gremo. Opa! O, ne, nisem hotel tega narediti. Sam brez veze porabim zdaj rakete. Dol, gor, prestan. Ok, jaz sem nesposoben. Nesposoben sem. Ja, ok. Samo zato. Ok, no vidite, tle noter je ječa in tista tam steklo črno je televizija. In tako da ta ječa je huda. V dobrem smislu. In v slabem, ja. No, pač imam pač lepo ukrašeno v zoni, pa tudi ena plaža, pa dinkotek je tukaj, pa ladje, ki smo jih večina naredili tako skoraj vsi gledalci na serverju, pa pa jih je dokončal Renko, ki je začel tudi to graditi, Renko je to oziroma Kampolimp, ja, to je tudi on naredil, pa tudi, tle je tudi ena mini igra, Elytra, ugla, to sem mislil, da je nekdo prišel do mene, Elytra Racing, ok, ja. Ok, naj bi kazali top 15 best, ja. Pa piše samo top 6. Zakaj so 3 vorsoni? Ok, malo je zagličeno, očitno. Ja, potem je tle še kip svobode, pa eno skrivno skrivališče, tle se ne bom povedal rajški, pa ne bo več skrivno. Pa tle še ena plaža, pa tle bo Luna Park. Ja, sam ni narejen. Vsaj se za enkrat. A pa je pa tle hotel. Sem ga jaz naredil. Pa je zmanjka raket. Evo no. Ostali smo pri hotelu, ne? Ja. Evo ga. Hotel ima tle ena pleskica. Aj, v slovensko zastavo sem pozabil pokazati. Pa tle podijem za zmagovalce. Da nimam tistih magenta raket, ki jih imam doma. Pa tle tako hotel, ob mu ratal. Ni mi ratal. Auč. Auč. Ja, no, pa sauna, pa... No, ne to. Oh, jaz se imam te frostwalker, če je. Ko zamorzne vse, jacuzzi so hotel še reči, ja, no. Tle pa je tak trening stadion. Pol, pač, to prav stadion. Kaj tudi minigames, fuzbal. Ja, no tako nekako. Tole je pa še tle en skrivni prihod. Pod to Iron Farmo sem ga ne bom pokazal. Oprostite, če ne bo kdo zameril. No pa pa to še zadnja stvar po Blaze Towerju. No je tle kipec, en tak pa cerku. Pa 3 grobi od mojega psa, pa od 2... Tako ne tako tle že 5 ur. Priden si. O, glej, kaj je. Priden. No. Ok, zombi so. Ta bo pa umrl z mečem. Kaj? Ok, nisem bil Blazecraftov pisvorda. Ejejej. No, pa imamo tle bukvo. No, knjigico v bumbotu. In mu kuša tu. Opala. Pa sem padel. Ne vem, kaj je don zmadil, don sem res zmeden. Pač, storost. No, pa še pozvonimo na zvonček. Resno, niti pozvoniti mi not ne dovoli pajk. Zombi verjetno. Ha. Tako, pridem tam še kar tiskon. Ja. Zdaj pa gremo pogledati na Winterlandijo. O, nekdo je tle. Zanimivo.
Evo, to je Winterlandija. Bomo videli. Ja, tako. Na Winterlandiji so tako bolj zimske kučice, pa jelke, te novoletne jelke. Pa tudi tam ima tle bajto tle. Tle. Ja, pa pol je tam še grada, ki je ful dober, kot. Blaze tržar je tam. Pa snežak, pa nekaj so tudi božički, ja. To bo nekaj. Tukaj je torta snega. Ja, mislim, da božički, božičkov ni več. Ja, no, to je Winterlandija. Pa hiša zabave, ta, to stvar tukaj je hiša zabave. Gremo še to pogledat. Prve stranke. Jaz sem prva stranka, pa Markus. To mi deli, se mi zdi, da, ja, jakec. Biljard, bowling, ne, tam je bowling, to je biljard, ali, niti ne vem več. Pola, viski, bom viski. Tukaj je bowling, ja. Pa ples soba je tle že. In se to včasih premikali. Ok, tudi v redu. Sem se vse nekaj premikati, ja. Vse je zato normalen. Steko, a škoda, če je bilo meni všeč, ko se je premikal. Ja, pač vsaka stvar, da gre stran. Ja, pa je pa še OP elitra, recimo, ki ga naredil Mr. Vran. No, exit. Ok. Ki ga pa ne znam štartat. Se bom jaz... jovači. Ok. Pa je tukaj. Knjiga zrzu. Ok. Ne bom niti spraševal, kaj je to. Ja, ok. Zdaj gremo pa na... to je še minigame futbol. Gremo pa na Shopping Island. Ja, je. Trgovina z elitro. Pač elitre se prodajo. Citro shop. Razne stvari. Pa pol Merkur, pač vemo Merkur, kaj se prodaja, pa jake celo trgovina. Prodaje luke. Včasih je prodaje tudi še puščice, pa jih je očitno nekaj prodajati. Ja, pa pol tle še Embargo shop. Pa ta tukaj most je ful dolg in pele do Blaze Towerja in tle so pojsa ujeli. Daj se ga spustite, ja. Pa te je še moja trgovina, to sem jaz naredil to trgovino, pa... No, ne tu. To sem jaz naredil, kaj tudi da razne stvari, če te vzamem tole. Evo. Gledajte to, ta zvezda je misteriozno izginila. No, tukaj je trgovina z glavami. Pa Hofer, pa Obi. To tle pa je... tale. To pa, kako še že reče? Ter shopping center, ja, no. Ja, shopping center, vse sem prav rekel. Ja, tam ne, Decathlon, pa Big Bang, pa tako, razne stvari, spet pa obi pohištvo, pa svetile, ne, sem umrl. Prvič dan sem umrl. Svaka mi čast. Gledaj, jaz hodim po zmajovih ustih. Ja, tle pa je zmaj shop. Dragon shop, ja. Gdaj tudi Vran naredil hudo, ne. Vse eno tem serverju je hudo. Ja. Link od serverja. Njihove spletne strani pa IP bo v opisu. Ja, no, to je pa več ali manj od Shopping Islanda. Ne, mislim, da bo rabil kar še malo povečati. Opa! Ja, no pa imaš tudi različne kite, ognjemeti kit, pa tamli kit, pa starter kit, ki ga dobiš na začetku. Za memberja moraš narediti starter bazo, za VIP glavno bazo ali pa drug OP build. Za moda oziroma moderatorja pa ti more admin ali pa pač owner server določa to. Pa tudi pol, lahko, če si youtuber, posnameš dva videa, lahko dobiš svoj youtube kit, ja, no, ki si ga sam narediš. Maš folje, revonce, pa dalje revonce. Ja, gremo probati ene tri parkourje.
David, și PvP, patie în tiran, pașen, PvP, PvP să-mi jire cu... Problemă portret. Moire, eu sunt cu slăb. N-ai bău și mai veci că stu, ia stu trimă, Marcus. Moire, curte pe 2 întâi de să. Păcă problemă portret. 9, 10. Ia până o sacă, 10 scoacă de bici diamant, care tu dober. Remosca. Space 14, se bu verit na tot. Oh, ne, padu sam. Ok, drugi poiskus. Drugi poiskus, probimo to. To boljša, ali bo to slabš. 8, sem si par 10. Nice. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, v tak gledaleč, 19. 20, 21, 22, 23, 24. Ne! Tako sem blizu mojemu rekordu. 27 bi 100% lahko prišel. Ne! Ok. Najboljši je bil ta drugi, ja. No, zdaj pa pejmo še malo v survival. Poglejte, ja, tle ima tudi tam svojo starter bazo. Tam dvije pive, pa Axo, pa Xelotelček, pa in ITD imel karkoli že, pa Filipi, pa Aljaš, pa Toto, pa Mr. Vran, ki je zgradil vse te farme, Orson Maminent, ta pač Guardian farmo, Enderman farmo, pa Trading Hall, pa ja. Ja, pa imaš tle še Claim Tool, pa še veliki youtuberjev. Gremo pogledat Kampolin Džurinovič. Opa, skor smo šel nazaj. Ja, no, ona lepa hiška. Na tle bo naredil vas 50 hiškami. Je zelo zelo dobri poti. Ja, tako tle. Vidiš hiške, ki se še gradijo. Prav dobro gradijo. Dal je ogrodje, da se še gradi tam, kaj imajo delovce dejanski. Tako hiško pa naredil prvo, njegovo normalno. Kako? Hiško, kjer živi. Ja. Takole, ma lepo. Ja. Gremo pogledat še Pozerajka ostavar oziroma Europark. Tamle, da vidite, upa, a, počela, a sem res, jaz sem še 27 let, ja. Vse video ne bo še tako dolg več, še malo, ja, no, tukaj je Europark, gemo kristi se strani, evo, tukaj pa, to je moja hiša, evo, to tle, to ta tle stavba, to tle pa je Europark, oziroma Pozerajko stavar, tle so cilje naselje, pač tih modernih hišk, ki je pa zgradil Blaž, ja. Zdaj gremo pa pogledat tega zmajčka, ko sem rekel, Guardian farmo. O, no, zdaj sem že razdel, kaj je. Daj tam zmaj. Upam, ja. No, glej. Tle. Ta zmaj je tle, tukaj. In pod to gromozansko skalo, ali goro, ali vulkanom, kaj je to, je ta Guardian farma, torej, ja. Zdaj bomo pa videli, kaj se bo zgodilo še. Ja, naslej, opa, lepo mu srečen do raketo. Ja, zdaj pa najboljši, da gremo pogledat še dve stvari. Depth Forest, ampak prvo, Depth Forest bo veliki finale. Nedrska, ja, ne vem, kje je drug del Nedrska, ja. To me malo spominja na Bed... O, okej, okej, tukaj je. Najdu sem ga. Ja, no, to me malo spominja na Bedwars mapom, pa tudi to je druga največja stvar na server, se mi zdi. Ja, in je. Huda. O, Brinko, Brinko je prišel. Čekajte. Evo smo nazaj. No, tukaj je, torej, Nether Sky, zdaj pa finale, finala, čekaj, okej. Spav. No, bom. Ja. Finale, finala, Depth Forest. To je grad.
Crede tu! Eu cred că găsim culă, văzut că nu vă lice ori de dat. Ia, let's see, let's go to boat. Upa, pa. Ja, poče se ne mutim, let's see, let's go to boat im u gradu. Ja, gledajte, kaj napisan. Ja, pa notar je tudi tu, kod ovo. Kada ja, tu je. Fuh, dobar. Ja, ima še ena stvar, ki vas bo pa še bolj presenetila. Gledajte, gledajte. Te spodi, bam, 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 bam. Evo, tle imam celo faktori, celo farme ima tlevo. Ne vem, kako dobro to dober build, ampak res je najboljši farmer na serverju. Pa tudi, ejde, če nekaj najboljši build, da imaš tlevo Mr. Run. Ja, no, in tle se pa je napočil čas, ko bo konc epizode. Če ste uživali, tisnite like, pa se naročite in posebej imejte, pa brokoli jejte. Adios.